hej, danes bomo rezali. Ne zelenjavo, ampak nekaj, kar tudi nekateri uporabljajo za različne jedi. Recimo koprive. Zakaj vi uporabljate koprive? Jaz jih najraje uporabljam za pripravek. In sicer naredim pripravek iz kopriv in gabeza, namočim to v vodo in nato to uporabim za zalivanje. Pri koprivah je pa tako, da me je mejčken strah jih nabira, tako da če se le da, prosim Simona, da mi jih nabere. Fajn je, da vam koprive rastejo blizu vrta. Pač ni fajn, ker vas opečajo, ampak fajn je pa zato, da jih imate blizu za karkoli. Lahko je to za pripravke za zalivanje in pa za škropljenje, lahko je pa to zato, da jih potem je čim bližje, da jih lahko naberete za jest. Po 2 do 3 tednih so listi povsem razpadli in to je odličen znak. Pripravek iz kopriv in gabeza je pripravljen in zdaj je treba to tekočino samo še razredčati. Če date koprive v večji sod, kot sem to storila jaz, in sicer sem dala v 300-literski sod koprive in pa vodo, redčenje ni potrebno, zato ker sem dala manj kopriv. Če pa dajete to recimo v neko posodo, v manjšo posodo, ki jo napolnite z listi kopriv in gabeza in na to vodo, pa je to potrebno redčiti, ker je tam preveč skoncentriran pripravek in je zelo močno gnojilo. Uporabite lahko karkoli imate, tudi take posode, damo notri koprive, gabez, napolnimo z vodo in na to po nekaj dneh ali tednih to tekočino razredčimo in zalivamo s tem celoten vrt. In sicer razredčite tako, da v bistvu nalijete 1/10 zalivalke vašega pripravka, 9/10 pa napolnite z vodo. Ali to voda iz potoka, voda, ki jo imate doma v zbiralniku, voda na splošno. In na to greste zalit. Von po koprivah in gabezu, ko razkraja. To je tak močen von, tako da ne se tega ustrašati. To je dober von, to je dober znak, da nastaja vaše gnojilo za vse rastline. Seveda dam jaz prednost paradižnikom, paprikam in drugim plodovkam, ampak to gnojilo, ta pripravek iz gabeza in kopriv lahko uporabite za celoten vrt. Pa še opozarjam na to, da se pogosto, vedno skoraj, nabirajo notri komari. Tako da, če imate možnost, dajte to pokriti, mogoče s pokrovom, če imate sod, zaprite, in na tak način se boste izognili tudi veliki količini komarjev. Tega pa nočemo, a ne? Včasih namakam koprive in gabe samo za 2-3 dni in je pripravek tako tudi že pripravljen. Popolnoma listi še niso razpadli v tem kratkem obdobju, ampak vseeno ga lahko uporabljamo kot gnojilo. Tako da kar pogumno namakajte koprive in gabez. Hkrati so pa koprive tudi uporabne za namakanje in potem z njimi škropimo rastline, kjer so uši. Tako da koprive imajo veliko uporabno vrednost. En nasvet, če imate uši na vaših rastlinah, običajno je to na bobu, špinači ali morda kakšni drugi rastlini, lahko namočite za 12 do 24 ur in ta pripravek uporabite za škropljenje vaših rastlin, kjer ste našli uši. Me pa zanima tudi, če vi uporabljate koprive in na kakšen način. Tako da to kar zapišite spodaj pod komentar, mi pa se gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!